Zdravo, sem Boško Prašljlo, ti pa se nahajaš na kanalu More Than Networking. Sem edini v Sloveniji, ki govori o pomenu mreženja in vesel sem, da me poslušaš. Zadnja tema, ki sem jo odprl, je bila o vezah in poznanstvih in verjetno ti je bila tema zanimiva. To je tema, na katero marsikdo kar precej strastno odreagira, sploh če je govora o njej. Veš, česa se bom pa danes dotaknil. Danes bova skupaj predelala eno prav posebno temo, ki je zelo pomembna iz vidika širine mreženja. Mogoče se ti sliši malo smešno, ampak pomembno je, da imaš v svoji mreži večje število oseb, ni pa ti treba imeti z vsakim izredno globokega odnosa. Kaj to pomeni, ti povem v nadaljevanju, ampak najprej imam zate eno vprašanje. Kaj misliš, s koliko osebami lahko vzdržuješ stabilne socialne odnose? Sicer ne vem, kaj ti zdaj hodi po glavi, katere številke si ti vrtijo v mislih, ampak s tabo lahko delim odgovore, ki jih ponovadi na to vprašanje dobim na svojih delavnicah. Nekateri začnejo številkami, ki so manjše od 10. Redki se najdejo, ki rečejo med 20 in 30, še večje zime pa rečejo 100 ali več oseb. No, imaš ti že svojo številko? Zdaj imam zate naslednje vprašanje. Kaj misliš? A imaš lahko v svoji mreži 100, 200, 300 oseb, s katerim vzdržuješ stabilne socialne odnose, a bi mogla biti ta številka veliko manjša? Koliko osebam lahko zaupaš do te točke, da z njim spiješ kavo in nič več od tega? Pri tem odgovoru itak vsi izhajamo iz sebe, iz svojih navad, iz preteklih izkušenj. Lahko ti povem, da če bi mene vprašal, kdo pred 10 leti, bi bil moj odgovor nekje do 30 oseb. Danes, ko pa živim mreženje in se z njim tudi aktivno ukvarjam, se s to številko sploh ne ukvarjam več, ker je res neskončna oziroma nepomembna. Če dobro pomislim, sem 10 let nazaj vzdrževal socialne odnose z več kot 100 osebam, pa tega sploh nisem dojel. Recimo pogledaj tako. V širši družbi nas je bilo tam cirka 30-40. Pa sem sigurno rekel premehno število, ker sem pač odraščal v blokovskem naselju, ki je bilo ogromno ljudi in pač velika družba. V službi sem skrbel za cirka 30 oseb, s tem, da nas je na Kompasu delali med 150 in 200, in z večino zaposlenih sem se poznal. Pa so pa tukaj še vse stranke, sosede, sošolci in to je bil en stari Boško. Zdaj pa, preden ti razložim, kako novi Boško na vse to gleda, gremo pogledati še, kaj govorijo o tem raziskave. Kaj govorijo strokovnjaki, kako široka je lahko naša mreža. Ko sem prvič začel raziskovati to tematiko, sem zelo hitro našel študijo, ki se reče Dunbarjevo število. Veš, kaj je to? Dunbarjevo število je priljubljena ocena največje skupnosti družabnih skupin. Lahko ti povem, da je že od leta 92 ljudi govori o Dunbarjevem številu kot o domnevno zgornji meji števila ljudi, s katerim lahko ena fizična oseba vzdržuje stabilne socialne odnose. Poimenovano je po britanskem antropologu in psihologu Robinu Dunbarju, ki je preučeval socialno okolje primatov. Našel je korelacijo med številom osebkov in velikosti možganov in prišel do zaokrožene številke 150 povezav, kjer naj bi človek še poznal vse člane mreže in medsebojne odnose. Danes lahko najdeš en kup člankov in teorij, ki zavračajo to Dunbarjevo število, češ da je raziskava temeljena na šibkih podatkih in slabi teoriji. Zadnjič sem zasledil eno švedsko študijo, ki je bila objavljena v reviji Biology Letter, ki kaže, da je Dunbarjevo število teoretično in empirično neutemeljeno. Te zadnje raziskave celo kaže, da je zgornja meja zaupanja tam 520 ljudi. Ne bom ti razlagal, kako so te raziskave prišle do številke 150, ali to 292 ali pa celo 520. Če te zadeve zanimajo, verjamem, da lahko z nekaj kliki prideš do več informacij. Bolj pomembno kot to je, da lahko zaupaš večjemu številu oseb in daš priložnost povezave večjemu številu oseb. Vsak od nas se sam odloči, kakšno je njegovo končno število. Čeprav sem
čeprav sam vedno zagovarjam, da je v mreženju in v življenju vedno bolj pomembna kvaliteta od kvantitete. Kaj bi rad, da ti pri tem razumeš? To, da je prva izredno pomembna zadeva, da ne rabiš z vsakmu imeti zgrajenega izredno globokega odnosa. Globok odnos pomeni, da te osebi zaupaš najbolj osebne zadeve, svoje dvome, strahove, lahko rečemo ljubezenske strasti. Je pa res, da na eni strani obstajajo osebe, ki se ti odprejo tako rekoč prej kot flaša vina. Še preden se obrneš, že veš vse, kar se jim dogaja. Predvsem dobiš informacije, ki si jih v prvi fazi grenega odnosa niti ne želiš dobiti in to za prihodnost grenega odnosa ne deluje najboljše. Na drugi strani imaš pa osebe, ki nikakor ne delijo zasebnega in poslovnega sveta in se težko sprostijo. Ne bom rekel, da je v tem primeru konec sveta, ampak v neki točki ni nič narobe, če sogovornik ve, da smo v zvezi ali pa če imena otrok. Je pa res, da se vsak sam odloča, kdaj in kako močno bo nekoga spustil v svoj svet. Vem samo, da ni dobro, če si prehiter preveč odprt ali pa predolgo časa zaprt. Hkrati pa pričakuješ, da boš z nekom zgradil globlji odnos. In ko smo že ravno na tej točki globljega odnosa, ti moram povedati še to, da se ne rabiš z vsem povezovati, sodelovati, družiti do konca svojega lajfa. Super je, da ne kalkuliraš, koliko časa bo nekdo v tvojem mreži. A si predstavljaš, da nekoga spoznaš, rečemo na žurki in rečeš, super si in če želiš, sem lahko tvoj prijatelj 14 dni. Ker več kot to, nimam cajt, ampak čez 14 dni imam namen spoznati še enega drugega. Logično je, da ne moreš na tak način pristopati. Glih tako nikjer ne piše, da bodo vse povezave trajale do konca življenja. Ključno je, da se za osebe, ki so ti v življenju pomembne, bolj trudiš, da imaš z njim zgrajene dobre odnose in da v neki točki, ko ne gre več in nima več smisla, določene osebe preprosto zapustiš in niso več del tvoje mreže. Pri meni je tako, da če mi je nekdo namenja, za 5 minut, da mi popestri življenje in mi kreira nasmeh, bom to vzel, užival v teh 5 minutah in to je to. Imam pa kreiran mreženski fokus in si za kar nekaj oseb v svoji mreži prizadevam, da ostanejo čim dalj časa v mojem življenju. Ena taka preprosta razdelitev odnosov je v tem, da imaš z nekom, smo rekli, površinsko zgrajen odnos in z nekom globok odnos. Normalno je, da prevladuje povezave, kjer je odnos zgrajen bolj površinsko in to je čisto okej. Velika so te povezave iz poslovnega sveta, kjer se zaradi posla z nekom srečaš parkrat na let ali pa vsak mesec in nikoli ne greš v pregloboko grajenje odnosa, kot je, dam na primer, da bi šel z njim na svoj letni dopust. Ko so že pri poslovnih povezavah, ti samo zaupam, da imam sam danes ogromno povezav, ker se zaradi narave posla srečamo vsak teden. S takim osebam slej ko prej zaideš in zgradiš globji odnos in stopiš tudi na zasebno področje. V mojem primeru to samo jača poslovno sodelovanje. Potem imamo ogromno poslovnih povezav, ker se slišimo pa vidimo parkrat na let. Se spremljamo na družabnih omrežjih, ko pa se ujamemo, sam nadaljujemo od točke, kjer smo nazadnje končali. Katerega koli od teh lahko kadarkoli pokličem in prosim za pomoč, ne glede na to, kdaj smo se nazadnje ujeli. In da ne bo pomote tudi on mene. Omenil bi še to, da je vsako srečen s tako osebo, ki je zaupanja vredna res top in da imam lahko jaz ogromno, hočem povedati, da imam lahko ogromno število takih oseb v svojem mreži. Take uspešne osebe kreirajo na svojem področju, oni te ne morijo za brez veze in so stran od tebe le en klic. Kaj je lahko še lepšega? Nič. V svojem poslovnem svetu sem imel največ takih oseb, ki so pri meni enkrat ali pa dvakrat nekaj kupile, pa zaradi nekih takšnih drugačnih okoliščin nikoli več. To so recimo primeri, ko sem menil službo ali pa prodal nek produkt, ki deluje več let in ni mogel priti do neke nove prodaje.
Imam en vrhunski primer in sicer, ko sem delal v Domžalah. Sem prodajal turistični žma Sandiju Šejka. Mislim, da je bil že takrat policaj, če dobro mislim, je v tej prodaji minil že več kot 15 let, ne, pa še danes veva drug za drugega. Splet okoliščin naj je večkrat povezal. Nazadnje takrat, ko sem izdal knjigo Mreženje, Sandi me je podporil z nakupom 2 knjig in bil takrat celo na moji uradni predstavitvi knjige. No, res smo oni en takih oseb, kjer je vedno top, ko se srečava. Cool debata, veliko vzajemnega spoštovanja in verjamem, da bi se oba tako izvala na neko pobudo. V zasebnem svetu imaš načeloma manj površinskih odnosov. Ne bo pa rekla, da jih ni. Cool je, če imaš sosedi dobre odnose. Lahko je spoštljiv odnos, ki pa ne gre nikoli v preveliko globino, kar je okej. Ko sta se zmerno preselila na Mlako pri Kranju, sva se kar hitro jela sosedi, ki živijo v sosednjih hišah. Verjamem, da je nekako tako podobno tudi pri tebi, da imaš sosedi nek lep, spoštljiv odnos, ko je čas praznovanja, se brez problema lahko družite. Res pa je, da žal nimamo vsi enako količino časa in interesa, da bi skupaj pil kavo vsak dan. Vemo pa, da se lahko zanesemo drugim drugega. Kaj pa ti? Kakšne imaš ti odnose s svojimi sosedi? No, glej, upam, da imaš tudi ti toliko fajn sosede kot jaz, da ga lahko vedno brez zadržka pozdraviš, da veš, kako je in da tudi on ve, da se lahko nate zanese. Sam sem vesel in v ta namen sem pripravljen investirati nekaj svojega časa. No, zdaj pa za konec narediva še en kratek povzetek. Ko sva rekla, imaš lahko kar nekaj povezav v svoji mreži. Kvaliteta teh povezav je definitivno pred kvantiteto. In v samem štartu grejenja odnosa, grejenja mreže, se ne obremenjuje številko. Ni pomembno, da imaš z vsemi zgrajen globok in dolgoročen odnos. No, pa bo v tvojem interesu, da z osebami, ki so ti cool, dosežeš ravno to, da imaš zgrajen globok odnos, ki bazira na zaupanju in spoštovanju. Pa sem šla do konca in sledi še tradicionalni tedenski izziv, ki bo danes res sila preprost. In sicer, preveri, koliko je danes široka tvoja mreža in mi napiši v komentar ali pa v zasebno sporočilo, da mi napiš, s kakšnim številom posameznikov vzdržuješ stabilne socialne odnose. Vesel bom tvojega odziva. Hvala za poslušanje in ne pozabi slediti mojemu kanalu More Than Networking. Prijav se na moje tedenske novičke, kjer bom delil najbolj zanimive zadeve iz sveta mreženja. Vesel bom, če se poveževa na družabnih omrežjih in kar bi te še posebej prosil, je, da deliš tale video v svoji mreži. Sam tako mi bo uspel, da se pravi osebe aktivirajo, da del Slovenije ozavesti mreži na cool način. Iz srca hvala za poslušanje in se vidva drug teden, ko bova debatirala o tem, od koga se je treba učiti in kdo je naš vzornik. Uživaj na polno.